spoštovani svetniki, sodelavke, ki so danes malo v večjem številu tukaj, in pa seveda BKTV, ki bo snemal našo sejo. Pred dnevi sem bral, da ste imeli težave, da so vas z ene od občin na silo odganjali. Tu na Muti teh navad nimamo in ste dobrodošli. Tudi če se bomo pogovarjali o resnih temah, ki so seveda teme za naše občane, da ne bi kdo pomotoma mislil, da so teme za nas, to so za teme tistih, ki jih zastopamo, in pred približno 14 dnevi je poteklo ravno eno leto našega mandata v obdobju 2018-2022, tako da sem vesel, da sem skupaj z vami, predvsem pa za naše občane, naredil tisto, kar smo si tukaj zastavili, pa še verjetno veliko več od tega. Začenjamo z današnjo 9. redno sejo občinskega sveta občine Muta z predloženim dnevnim redom, in sicer ob ugotovitvi navzočnosti članov občinskega sveta, 11 od 11 in smo vsi prisotni, gremo na predstavitev dnevnega reda, in sicer druga točka je potrditev tega današnjega dnevnega reda. Tretja točka je potrditev zapisnika 8. redne seje, ki je bila 18. novembra letošnjega leta. Četrta točka so mandatne zadeve in po našem poslovniku je ta točka nejavna. Peta točka je obravnava in sprejem dopolnjenega predloga proračuna občine Muta za leto 2020. Gremo v sprejemanje, dokončno sprejemanje v drugi obravnavi. Šesta točka je obravnava in sprejem predloga odloka o ravnanju s komunalnimi odpadki v občinah Koroške regije. Sedma točka je sprejem predloga letnega programa športa v občini Muta za leto 2020. Osma točka je mnenje k strateškemu načrtu knjižnice Radlje ob Dravi za obdobje 2020-2024. Deveta točka je predstavitev poročila nadzornega odbora in pa deseta točka vprašanje ter pobude članov. Sprašujem svetnike, ali ima kdo za kakršnokoli dopolnitev tega predlaganega dnevnega reda. Vidim, da ne, potem predlagam, da z dvigom rok potrdimo dnevni red 9. redne seje. Dnevni red je soglasno sprejet. In preidemo na tretjo točko, potrditev zapisnika 8. redne seje, ki je bila 18. novembra 2019. Mislim, da ste zapisnik dobili že pred gradivom, poleg tega pa tudi priloženo k gradivo, in sprašujem, ali je k temu zapisniku potrebno kaj še dodati. Gospod Topler. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz sem v okviru točke oskrba s pitno vodo takrat vprašal in mi je bilo odgovorjeno. In bi prosil, da se tam kasneje, da tudi podpiram, glede na odgovore, ki sem jih dobil, in bi prosil, da se tam točno napiše, gospod župan, ko sem jaz vprašal, je rekel, da se bo gradil vodovod do meje Mlake iz nekega ekosklada, 123 tisoč tolarjev, za ostalo še ne... Evro. Za ostalo, ostalih 1000 metrov, ki še ostane, se še ne ve točno, pa verjetno bo v okviru projekta. Naslednja stvar, ki mi je bila rečena, in prosim, da se zapiše, da bo ta voda lahko šla v sam vodovodni sistem. Naslednja točka, ki je bilo rečeno, da bomo pili svojo izvirno vodo, in še naslednja točka, ki je bila rečena, da bo cena tudi vode pri nas zaradi tega nižje. To sem jaz dobil odgovor, zato sem takrat tudi podprl in prosim, da se samo to dopolni. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za te pripombe. Odpiram razpravo. Gospod Hamler. Lep pozdrav vsem skupaj prisotnim, tudi tistim, ki nas bojo morda gledali in si ustvarjali svoje mnenje in stališča vsakem posebej, kar tu govorimo in zakaj glasujemo. Je pa pod 13. točko zapisnika vprašanja in pobude članov,
sem tam zabeležen in je v zadnji točki sem jaz povedal v okviru te zapore, te oziroma prepovedi parkiranja od pošte do zdravstvene postaje. Tukaj je pa samo napisano, da predlaga, da se pri pošti primerno označi, da ni dovoljeno parkiranje tik pred vhodom v stavbo. Ne. Jaz sem rekel, naj se predlagal, naj se uredi, da se ne bo parkiralo od pošte do zdravstvene postaje. Zdaj, kaj je pa treba urediti, pa ne vem, a morate obvestiti organe pregona, policijo ali inšpekcijo, a kogarkoli, to pa prosim, da vi na občini uredite od pošte do zdravstvene postaje, ker če se kdo pelje skozi ta trg, je skoraj vedno so neka vozila za 4-4 žmigavci in tak naprej in je zelo neprijetno in zelo neugodno in iz varstvenih razlogov in tak naprej prometni verjetno neprimerno, ampak zato občina naj to zavzame in obvesti ustrezne službe, da bodo se tukaj pač večkrat pojavljali in ko bo komu pač listek enkrat opomin, naslednjič bo pa verjetno kaka kazen za to, da bo ta promet tu lažje tekel. Sam to želim v tem zapisniku, da se pravilno napiše in popravi in razume in naprej tudi uredi do verjetno marca nekje, ko bomo se naslednjič srečali, da bi mi lahko povedali, kako daleč je in kdo je zdaj na vrsti, da se ta voz premakne. Hvala. Jaz bi samo rekel, da smo na vrsti mi, ki mi parkiramo tam. Na vrsti smo mi, da spoštujemo cestno-prometne predpise. Na vseh glavnih uličnih cestah nimamo nikjer prometnega znaka prepovedano parkiranje, zato ker je to osnovno pravilo, da se na cestah ne sme parkirati. Ta tvoja pobuda je pa zelo na mesto, da se obrnemo na pristojno prometno inšpekcijo in pa policijsko postajo, da jih seznanimo o povečani nadzoru. Hvala za to tvojo pobudo. Naprej je še kakšno vprašanje? Če ni, potem bi predlagal, da z tema dopolnitvama, ki sta bila zdaj tu izpostavljena, dopolnimo ta zapisnik 8. redne seje. Dajem z dopolnitvami tudi dnevni ta zapisnik na glasovanje in sprejem. Kdo je za? Hvala lepa. Zapisnik je soglasno sprejet. Prehajamo na četrto točko in sicer mandatne zadeve, to točko tudi zapiramo za javnost. Prehajamo na peto točko obravnava in sprejem dopolnjenega predloga proračuna občine Muta za leto 2020. Mi smo z prvim branjem in pa z javno razgrnitvijo proračuna občine Muta začeli že z pripravami nekje v začetku meseca oktobra. Seja občinskega sveta je bila 18.11. in pa 15-dnevna javna razgrnitev in pa sedaj številni šesta, koliko smo imeli zborov krajanov, zelo kreativnih, nekateri zelo dobro obiskani, posebej moram pohvaliti odziv krajanov iz Gortine, kjer je bilo, mislim, da tam preko 40 prisotnih. Na drugi strani pa moram obžalovati, da razen predstavnike občinske uprave, dveh svetnikov, pa enega ali dva občana, pa na Zgornji Muti praktično ni bilo nobenega odziva. To moram javno povedati, da ne vem, čem je vzrok za to, bom rekel, če pozitivno gledam, je mogoče vzrok tem, da so ljudje zadovoljni z našim delom, nimajo kaj za povedati, nimajo kaj za predlagati, ampak jaz dvomim, da je to bi bilo potrebno tudi strani vas, svetnikov, ki predstavljate eno in drugo volilno enoto na Zgornji Muti, da apelirate, da se krajani seveda udeležijo teh zborov občanov. Na Spodnji Muti je povprečna udeležba in glede na število občanov pa na Pernicah, Bistriškem jarku ter na Svetem Primožu tudi zelo lepa. Takole, zdaj bi pa jaz prosil gospod Urnautovo, da predstavi tiste najbolj ključne zadeve v zvezi z spremembami finančnem vidiku proračuna, potem bomo pa prišli na amandmaje. Prosim, gospa Milena.
Hvala za besedo. Najprej lep pozdrav vsem. Jaz bi kar nadaljevala in sicer bom poskušala biti čim krajša. Določene stvari, kot so osnove, se niso spremenile. V celoti je predlog proračuna v drugem branju manjši za slabih 60 tisoč evrov, tako na prihodkovni strani kot na odhodkovni, znaša približno 7 milijonov evrov skupaj z računom financiranja. Ne bi razlagala posameznih stvari, ampak bi šla kar na spremembe, ki pa so vplivale na izdelavo proračuna v drugem branju. In sicer na strani prihodkov večje spremembe so predvsem iz financiranja naših investicij strani državnega proračuna, iz katerih dveh projektov v letu 2019 nismo oziroma ne bomo prejeli sredstva, in sicer gre za industrijsko cono Muta in pa za prenovo telovadnice pri osnovni šoli. Potem načrtujemo nekoliko večje prihodke pri prodaji stanovanj, dve manjše uskladitve in pa večji izpad prilivov je tudi načrtovano zadolževanje za nakup nepremičnine. Tu je pa prenehanje veljavnosti določenega člena, ki je veljalo kot prehodna določba in tistega ne moramo več koristiti. Upali smo, da bo sicer veljalo dlje, ampak ni bilo sprejeto na vladi. Na odhodkovni strani je precej več sprememb. Zdaj, če bi v grobem povedala, dodali smo na igrišču Gortina neki sredstev, predvsem za projekt, smo mislili tukaj projekt za dom občanov. Na strani doma krajanov Prnice je prenos iz preteklega leta, kar je povzročil predvsem izpad prihodkov v letošnjem letu. Načrtujemo povečanje stroškov na skupni občinske upravi, to je zaradi premestitve ene delavke v organ skupne občinske uprave, zato se posledično zmanjšujejo stroški plač in ostalih dodatkov. Večja sprememba je še na vzdrževanju cest zaradi sanacije mostu. Ta se v bistvu prenese na druga ostala tekoča dela. Jaz se upravičujem, ker sem malo prehlajena in me glas malo daje. Povečuje se tudi postavka dograditve infrastrukture na industrijski coni Muta. Je tudi prenos iz leta 2019, v bistvu ne bomo uspeli v celoti zapadle obveznosti plačati. Večja sprememba je še na prostorskem občinskem načrtu, enako na naselju Sezem, kjer se gre za prenose plačil. Na tekočem vzdrževanju stanovanj bi nekoliko zmanjšali sredstva, s tem pa bi tudi predvsem zaradi dogovorov, ki so potekali s kmetijo Špegl, zmanjšali tudi načrtovane odhodke v zvezi z nakupom zemljišča oziroma celotnega premoženja. Večja razlika je še pri prevozih učencev osnovna šola Muta, kjer je bila storjena napaka pri izračunu in pa zaradi nenajetja kredita za odkup zemljišča se zmanjšajo načrtovani odhodki za odplačilo le tega in stroškov obresti. V tem delu bi jaz končala, v bistvu, če hočete, natančna razlika neto efekta je 59.796 evrov. Upam, da bo vsaj nekje v taki višini tudi potekala nadaljna razprava in sprejetje proračuna. Hvala. Tukaj moram reči, da tudi glede časa ne bomo zdaj predstavljali, pa imamo pripravljeno kompletni pregled na občinski upravi in tudi na
preglednicah vseh zborov krajanov, katere so bile seveda najbolj izpostavljene stvari. Moram reči, da zelo redko kakšne generalne, recimo razen na Gurtini, družbeni dom Gurtina, povsod drugod so bile pa v bistvu predstavljene samo preko inovativni pristopi, zboljšani pristopi v komunalni infrastrukturi, cestah, razsvetljavi, ograjah, trških jedrih, varnosti, parkovnih površin, skratka, povsod so ljudje se bolj dotaknali tistih vprašanj, ki so obče človeški življenja, bivanja, ne pa v kakšnih, bi rekel, nerealnih zahtevkih. Je pa seveda istopajoče, seveda tudi skrb približno več kot polovico teritorija občine Muta od 39 kvadratnih kilometrih predstavlja ta del od Vrat do Šrange, kot ga imenujemo, in ta hriboviti del od svetega Primoža, svetega Erneja, Mlak na skrajnem severnem delu Pernic in pa seveda dela Vrat ali pa zahodnega dela Gurtine. Tako da so krajani, bi rekel, zelo različno, ampak realno apelirali, da vzdržujemo vse tako dinamiko naših lokalnih cest, pa naših trških jeder, naše okolice, kot pa smo seveda dosedaj, treba pa povedati, da že dosedaj smo ogromno naporov vložili tudi v to in ocene so, bom rekel, tudi pohvalne, da se je v zadnjih letih podoba Mute bistveno izboljšala in popravila. Zdaj pa prijdemo k pravi vsebinski razpravi, ki so ga v skladu z poslovnikom predložili v začetku tedna svetniki, gospod Ambrož, Topler, Hamler, Kasper, Urh, gospod Mazgan in gospod Kvasnik, ter pripravili 12 amandmajev, ki jih bom zdaj tule predstavil, hkrati pa sem dolžan, da k temi amandmaji pripravimo uskladitveni amandma strani župana, ki je tudi predlagatelj proračuna, in predvsem s poudarkom na tiste obveznosti, ki jih pa seveda moramo iz zakonskih ali pogodbenih ali drugih zadev tudi realizirati. Moram reči, da predlagatelji amandmajev ste v odhodkovni strani to zadevo žal spregledali in jo podcenili in o tej, bom rekel, verjetno niste seznanjeni. Lahko je seveda reči, katerih 12 investicij na investicijski strani bomo naredili, tam, ko pa ste uravnotežen proračun preprosto imali približno z 20 postavk v višini 264 tisoč evrov, pa moram reči, da ste bili nepozorni in nenatančni, zato je treba povedati, da tiste zadeve, ki jih imamo na odhodkovni strani, že sklenjene pogodbe, zlasti z ministrstvom za okolje in prostor, z ministrstvom za gospodarstvo, z lokalno akcijsko skupino Slovengrad LAS, z fundacijo za šport, to pa preprosto ne moremo spreminjati, ker smo ali dobili že odločbe, ali smo dali vloge za sofinanciranje. Razen, če se odpovemo približno 600-700 tisoč sofinancerskih deležev na tem področju, da ne govorimo o vodoskrbi, okrog 2 milijona 200, dobimo približno 1 milijon 700 sofinancerskega dela. Tako da tu vas moram sedaj opozoriti za razumevanje, zakaj nekaterih postavk na tako odhodkovni strani, kot na porabljeni strani nismo mogli upoštevati. V večini pa seveda boste videli, kar se tudi prebrali, da smo zadevo tudi speljali. In sicer prvi amandma, proračunska postavka peš pot Zgornja Muta Tuš se naj bi povečala za 20 tisoč evrov, sredstva pa se naj bi zagotovila iz nakupa opreme, ki se zmanjšajo za adekvatni delež. Mnenje župana pa je, bom prebral, sledeče. Za projekt Zgornja Muta Tuš so že pred leti stekli pogovore med predstavniki občine Muta in direkcije Republike Slovenije za
investicije, saj gre za ureditev varne pešpoti neposredno ob državni cesti R3. Sprejeta je bila odločitev, da direkcija pripravi projektno nalogo ter predlog protokola, v katerem se določijo obveznosti občine in obveznosti direkcije. Praviloma se obveznosti razdelijo tako, da občina na podlagi izdelane projektne naloge prevzame stroške izdelave projektne dokumentacije, medtem ko stroški nakupa zemljišča in gradbena dela prevzame država. Tu je treba še eno stvar poudariti, nekateri to ne veste. Urejanje pločnikov in pešpoti izven naselja je obveznost države, Republike Slovenije. Urejanje pešpoti in pločnikov znotraj krajevnih tabel MUTA pa je naloga lokalne skupnosti. Tako da jaz upam, da razumete, da ne bomo mi v imenu države metali denar ven, če mora to država urediti. In to je seveda ta ključna naša pripomba. Ker so žal prioritete pa seveda direkcije za izgradnjo pešpoti in pločnikov znotraj naselji, seveda je bila investicija vse do sedaj zapostavljena. Ne glede na to, se strinjamo s podanim predlogom, pomembno je to, da se kot župan strinjam s predlogom, da se v proračunu za prihodno leto zagotuje sredstva za izdelavo projektne dokumentacije, medtem ko je strošek nakupa zemljišč breme države, ter se izvedejo vse aktivnosti v zvezi s sklenitvijo protokola oziroma sporazuma med temi tremi partnerji, to se pravi Ministrstvo za infrastrukturo, Direkcijo za ceste oziroma Agencijo za investicije in pa lokalno skupnostjo. In mi predlagamo, da se za to projektno dokumentacijo nameni 5000 evrov in pa se teh 5000 evrov vzame iz nakupa opreme. Drugi amandma. Predlagate novo proračunsko postavko, da se uredi cesta med gospodarsko družbo podjetjem Breznik in odlagališčem smeti oziroma zbirnim centrom MUTA in da se povečajo ta sredstva za izgradnjo ceste v višini 10.000 evrov. Sredstva pa se jemljajo iz adaptacije, vzdrževanja nedavno pridobljene karavle v Bistriškem jarku. Mnenje župana je sledeče. Na cestnem odseku občinske javne ceste JP774, tovarna Hipos odlagališče, v dolžini cirka 210 metrov, se bo spomladi 2020 izvajala gradna povezovalnega voda od industrijske cone Muta do naselja Zgornje Mute. Gre za območje proizvodnih dejavnosti, kjer je predvidena gradnja za potrebe industrije. Za ureditev prometne in druge infrastrukture ter same gradnje proizvodnih objektov je po veljavni prostorski ureditvi potrebno predhodno izdelati še občinski prostorski podrobni prostorski načrt, kjer se natančno določijo tehnične rešitve glede na namensko rabo prostora, zato gradnja brez ustreznih strokovnih podlag ni dovoljena. S tem je povezan tudi zahteva za izdelavo celostne prometne strategije, ki je v akcijskem načrtu predviden tudi za ustrezno ureditev vključevanja predmetne ceste na glavno državno cesto. Vi vidite, da nam je zelo nevarno križišče in na projektu celostne prometne strategije je bil predlog, da se izdela strani direkcija študija, kje v industrijski coni sever se naredi ena povezovalna cesta na območje proti Brezniku, proti odlagališču komunalnih odpadkov, tako da imamo čim manj teh priključkov na nevarni in zelo prometni glavni cesti Dravograd-Maribor. Prav tako je neustrezno uravnotežen ta poročun iz poročunske postavke Karavla Bistriški Jarek, saj je občina Muta na podlagi pogodbe strani ministrstva za obrambo v brezplačni prenos državnega premoženja z letošnjim aprilom zavezala, da bo v petletnem obdobju sklenitve pogodbe realizirala načrtovani projekt ureditve Karavle, ki je zajema konkretne ureditve objektov in zunanjih površin za potrebe turizma, športa, obšolskih dejavnosti in tako naprej. To ne bom seveda bral, ker so to, bi rekel, dokumenti, ki smo jih mi v tej pogodbi o prevzemu lastništva tudi prevzeli. Tu bi še dodal nekaj, da je ministrstvo za okolje in ministrstvo za obrambo naredilo izredno neustrezno parcelacijo te parcele Karavle in je en del objekta dobesedno prepolovljen z lastništvom soseda, ki je tam fizična oseba in bomo morali z tega naslova še odkupiti del zemljišča. Naš predlog je, da zvezi z to cesto Breznik smetišče predlagamo, da se
predlagani amandma umakne. Tretja točka, tretji amandma. Proračunska postavka komunalna opremljenost SE3 se poveča za 14.000 evrov, vzame pa se iz občinskega, preditve občinskega praznika 10.000 evrov in pa iz proračunske postavke investicije in zgradnja cest. To moram reči, da je tudi zelo, zelo obremljoče. Mnenje župana. S predlagano vsebino amandmaja, ki se nanaša pobudo na nadaljevanje projekta komunalne ureditve SE3, se strinjamo. Saj imamo za ta namen v dopolnjenem predlogu proračuna že predvidena sredstva za potrebe optimizacije tehničnih rešitev in prostorske ureditve postopek spremembe veljavnega OPPN-ja. Občina mora še odkupiti zemljišče, vedete, to je robni pogoj, mi ne moramo nekoga prisili, da proda, ampak bomo seveda z to proračunsko postavko tudi apelirali lastnike, da odprodajo zemljišča za izgradnjo komunalne infrastrukture. Predlog uskladitvenega amandmaja župana je, da se nameni, tako kot je tu predlagano, 14.000 evrov za odkup zemljišča. Amandma številka 4, sanacija balinišča Spodna Muta v višini 5.000 evrov, predlog je, da podpiramo ta amandma v delu, ki se nanaša na zagotovitev sredstev za tehnično izboljšavo balinišča. To smo poskušali že v letošnjem letu, vendar žal nismo dobili primernega izdelovalca sanacije tega balinišča, ker je asfaltna površina neustrezna. Mi smo to tudi reklamirali in imamo reklamacijo odprto. Predlagamo pa občinskemu svetu, da se uravnoteženje uskladi na postavki nakup opreme, saj je bil za projekt obnova graščine Kinhofen, uredite večnamenske dvorane s 15. oktobrom letošnjega leta, oddana vloga za sofinanciranje iz naslova ekonomsko-socialnega sklada in ga vodi lokalna akcijska skupina Mislinske, Dravske in Doline. Predlagamo, da se ta balinišče sanira tako, kot ste tudi predlagali v višini 5.000 evrov. Amandma številka 5, pešpot Spodna Muta Lipa se poveča za 10.000 evrov, sredstva se zagotovijo iz proračunske postavke obnova graščine, ki se zmanjša za 10.000 evrov, sredstva pa se namenijo za odkup zemljišča in izdelavo pločnika. Tu moram reči, da je ta stavek, sredstva se namenijo za odkup zemljišča in izdelavo pločnika, sej 10-krat premali. Z 10.000 evri ne naredimo praktično čisto nič, ker je tam, gre za približno 300 metrov dolgo zadevo, in tudi nimamo nobene projektne dokumentacije, tudi ne vemo, kje bi naredili najbolj optimalno pot ceste od Šrajnera ali od gospoda Kasperja tja proti Lipi, po levi ali po desni strani. Sedaj pa moram reči tudi tukaj v javnosti, da imamo dovolj varno pot mimo glasbenega doma, mi imamo peš pot ob Bistrici, ki je urejena, ki je osvetljena in gre do mostu, tam pa seveda lahko gremo po kolesarski poti, bodi si proti vzhodu, proti Radljam ob Dravi ali pa pod že novim izgrajenim podhodom, ki je bil pred par dnevi tudi dokončan in ki je bil eden največjih, bi rekel, pridobitev za varnost naših ljudi tukaj na Muti. To je treba povedati zelo jasno. Mi pa za to peš potjo bi usmerjali ljudi, da grejo čez glavno cesto pri avtocentru Podrzavnik. Zelo dobro. Moram reči, da tukaj nekdo razmišlja lahko tudi v poslabšanju prometne varnosti, je pa izredno dobrodošla ta investicija za razširitev ceste, ker je tam zelo prometna v Spodno Muto. Mnenje župana je sledeče. Za predlagan projekt izgradnje pločnika oziroma peš poti iz Spodne Mute do Koroške hiše pri Lipi je potrebno najprej izdelati projektno dokumentacijo, na podlagi katere se bo določila trasa, ki bo v nadaljevanju podlaga za odkup potrebnega zemljišča. Predlagamo, da se v proračunu za prihodno leto zagotovijo sredstva za izdelavo projektne dokumentacije in se pridobijo služnostne pravice za izgradnjo. Ostalo pa seveda imamo tudi pomislek glede uravnoteženja, ker seveda imamo z lokalno akcijsko skupino že oddano vlogo za sofinanciranje in predlagamo drugo postavko za nadomestilo, in sicer predlagamo peš pot Spodna Muta v višini 5.000 evrov za izdelavo dokumentacije in ureditev občinske stavbe kot
prehranek oziroma preusmeritev finančnih sredstev. Amandma številka 6, nova proračunska postavka cesta rotunda se poveča za 10.000 evrov, sredstva se zagotovijo iz proračuna notranje ureditve občinskih prostorov, ki se zmanjšajo za 10.000 evrov. Naše mnenje je, da kot je bilo že v gradivo k dopolnjenem predlogu proračuna pojasnjeno, da poteka obstoječa makadamska cesta pod cerkvijo svetega Janeza Krstnika na spodnji muti oziroma rotunde preko zemljišča številka 268/1 in 268/3, katere je pred okrajnim sodiščem Ljubljani podan zahtevek za zavrnitev zaplenjenega premoženja dedičev Milka Bremeca. To smo vam že vsaj dvakrat, trikrat tukaj na občinskem svetu pojasnil. In mi ne moramo posegati v zemljišče, kateri je predmet sodnega spora in je sodišče že izdalo sklep o vrnitvi teh parcelnih številk družini svojcev pokojnega Bremeca. Če bomo pa to zadevo rešili z družino Bremec, da to zadevo odkupimo, pa seveda podpiramo, da bomo to tudi uredili. Zato predlagamo, da se ta amandma umakne. Amandma številka 7. Ureditev klanca zgorna muta, spodna muta v tretji fazi se poveča za 20.000 evrov. Naše mnenje je, da za nadaljevanje četrte faze projektne rekonstrukcije ceste na klancu zgorna muta, spodna muta je potrebno pripraviti ustrezne tehnične rešitve, ki jih nimamo, v obliki izdelave projektne dokumentacije, solastnikom zemljišča, solastniki, pa že dalj časa potekajo razgovori o dopustnosti posegov za potrebe izvedbe projekta za podpiran predlog, to je z gospodom Strdinom, ki seveda ima določena vprašanja, določene zadržke. Jaz sem se zdaj te dni tudi pogovarjal z ljudmi, ki so kompetentni na tem področju in seveda predlog tudi podpiramo za izdelavo projektne dokumentacije in pa seveda upamo v najboljši možni pogoj dogovora z lastnikom zemljišča, da se razširi ta še zadnjo osko grlo na klancu. Amandma številka 8, peš pod kovarčija Zadruga, to se pravi iz, od Krautbergere gor proti Zadrugi, v 5.000 evrov, skratka, župan in občinska uprava predlagamo, da se strinjamo za predloženje amandmajo in da se zagotovijo sredstva iz nadaljne projekta ureditve trase predmetne peš poti, predlagamo pa uravnotežene postavke z nakupom opreme. Amandma številka 9, družbeni dom Gortina se poveča za 85.000 evrov, sredstva se zagotovijo iz notranjih ureditvenih prostorov, občinskih prostorov 5.000 evrov, iz neizgradnje očitno nadstrešnice oziroma garaže, iz zmanjšanja iz proračunske postavke ureditve stavbe strelišča na zgornji muti v višini 15.000 evrov, ureditev občinske stavbe, 25, to so, bi rekel, predlagatelji ocenili, da lahko to zmanjšujemo. Naše mnenje v zvezi z družbenim domom Gortina je pa sledeče. Glede na stanje predlaganega projekta izgradnje družbenega doma Gortina, za katere je potrebno izdelati projektno in investicijsko dokumentacijo, sa upravna dovoljenja, glede na obseg investicije, pa nujno še sredstva za sofinanciranje, predlagamo, da se v prehodnem proračunskem letu, to se pravi leto 2020, glede na realnost izvedbe, zagotovijo sredstva za izdelavo projektne in investicijske dokumentacije v višini 20.000 evrov, mislim, da bo to več kot dovolj, za razliko pa, če bo projektna dokumentacija se uspela izdelati za nižjo vrednost, pa v letu 2020 nameravamo, to smo se tudi pogovarjali, narediti začetna pripravljalna gradbena dela. Z načrtom razvojnih programov, to je pa zelo pomembno in to moramo tudi danes zelo jasno povedati, ali se s tem strinjamo ali ne, ker nekatere stvari potem že kurimo za leto 2021, 2022, pa predlagamo na občinski upravi, da se planirajo sredstva v manjkajoči višini za izgradnjo tega družbenega kulturnega doma Gortina za leto 2021 v višini 40.000 evrov in v leto 2022 ravno tako 40.000 evrov, tako da pridemo, tako je, seveda predlagatelji menite, da je ta cena investicije okrog 85.000 evrov. Jaz upam, da veste, kaj ste napisali, ker to je
bom rekel, zelo korajžna cena, ker se jaz ne upam za to tudi stati, ker je, bi rekel, v zadnjih petih letih vem, kaj pomeni takšne investicije, če želimo narediti človeka vreden, dostojen družbeni dom, ki se ga ne želi samo Gorjinčani, se ga želimo tudi vsi ostali. Od predlagateljev pričakujemo, da se pripravi seveda vsebinski program koriščenja objekta, ki bo podlaga za pripravo projektne in investicijske dokumentacije, saj se je potrebno zavedati, da pri tovrstnih investicijah ni problem zgolj zagotovitev sredstev za izgradnjo, pač pa tudi za kasnejše stroškovno vzdrževanje in pa obratovanje. Tukaj predlagamo, da se predlog uskladitvenega amandmaja glasi tako, da namenimo v letu 2020 20.000 evrov za projektno dokumentacijo, odzame pa se sredstva iz notranje ureditve občinskih prostorov in pa igrišča Gorjinčani prenos sredstev v višini 5.000 evrov. Še zadnje tri amandmaje. Proračunska postavka sanacije cest in cestnih površin se poveča za 30.000 evrov. Mnenje je, da podpiramo amandma, ki se nanaša na zagotovitev sredstev za sanacijo cest in cestnih površin zaradi plazov, za katere smo na Ministrstvo za okolje in prostor že podali vlogo za pridobitev finančnih sredstev. Mi imamo, koliko Nataša, šest projektov identificiranih škod, od šestih smo na priporočilo ministrstva kot prioritete izbrali tri in računamo, da bomo seveda z tega naslova tudi dobivali sofinancerska sredstva. Če ste pa pred par dnevi slišali vlado, bo v letošnjem letu sprejela spremembo zakonodaje za sanacijo neuri in hudournikov in da naj bi se, da se sprostila prej ta sredstva, kot pa v letu 2021, kar je bila dosedanja praksa. To se pravi, predlog amandmaja je sanacija cest in cestnih površin se poveča za 30.000 evrov, odzame pa se iz transfera državnega proračuna. Doda se. Pred zadnji amandma, ostala tekoča dela na lokalnih in uličnih cestah se poveča za 50.000 evrov. Naše mnenje je, da na predmetni proračunski postavki so že zagotovljena sredstva v višini 80.000 evrov, zato predlagamo, da se glede na realnost investicije zagotovijo še dodatna sredstva v višini 25.000 evrov, to se pravi skupaj 105.000 evrov, kar je glede na vzdržnost in zmožnost nekajkrat več, kar smo v preteklih letih delali in sledimo tudi usmeritvam občinskega sveta, da smo prenehali izgradnjo protiprašnih zaščit, ampak gremo v prve kilometre, prvih nekaj 100 metrov tudi asfaltnih površin in zadnji odbor za komunalno cestno gospodarstvo je od 9 evidentiranih lokacij podprl že eno. Jaz samo predlagam odboru in občinskemu svetu, da je seznanjen občinski svet z vsemi 9 lokacijami in pa seveda z kriteriji, kako se bomo odločali v naslednjih 3 letih. Mi imamo še mandat 3 leta in našim ljudem moramo povedati, kaj bomo naredili leta 2020, kaj bomo naredili 21 in 22, da ne bo nervoze in nestrpnosti, zakaj v letu 2021 en kraj na Jernejo ali pa na Prednicah ni dobo asfalta, ker ga bo dobo pa v naslednjem letu. Mnenje je, da iz tega amandmaja podpiramo, da se seveda poveča ta sredstva v višini 25.000 evrov, je pa seveda nedopustno, da bi mi imali sredstva iz projekta oskrbe s pitno vodo, poreče Drave, ker imamo se, prosim. Na postavki tam uredite okolica vodnega stolpa, ker tukaj se bo delale navezave v okviru projekta oskrbe s pitno vodo. Se upravičujem, ker je bila postavka, da se iz okolice vodnega stolpa levo in desno zmanjša ta zadeva. Jaz moram reči tudi eno utemeljitev, to imamo edino ulično cesto, ki je neasfaltna, ki je makadamska. In seveda mi moramo prvo urediti to kar je, hvala lepa direktorica, kar moramo prvo urediti sanacijo vodnega stolpa in pa seveda gremo takrat tudi v ureditev okolice. To se pravi, da povečamo postavko 25.000 evrov, jemljamo pa iz letnega vzdrževanja lokalnih in uličnih cest. In zadnji amandma, pločnik Gorjinčana do igrišča se poveča za 5.000 evrov. Župan občine Muta z občinsko pravo celoti podpira vložen amandma. Tako da imamo
6-7 amandmaje, ki jih celoti podpiramo, seveda z spremembami, dva predlagamo, mislim, da sta dva, da se umaknejo, ostale pa se seveda zmodificirajo. S tem pa seveda tukaj zdaj ta trenutek zapiram. Sejo. Nadaljujemo z točko 5 dnevnega reda in sicer obravnava in sprejem dopolnjenega predloga proračuna občine Muta za leto 2020. Predstavili smo amandmaje in pa mnenje župana k posameznim amandmajem in pridemo na glasovanje. Aha, dobro. Posamezni amandmaje ali kako? Prosim. Hvala za besedo. Sedem svetnikov, ki smo vložili amandmaje k proračunu, predlogu proračuna za leto 2020, povemo sledeče. Veseli smo, da je župan z občinsko upravo prisluhnil našim željam in našim potrebam in pripravo uskladitvene amandmaje na tak način, da so sprejemljivi tudi za našo skupino svetnikov. Prav pa je, da povemo tudi to, da smo se za amandmaje odločili predvsem zato, ker želimo, da se sredstva iz proračuna namenjajo tudi v ostale dele občine, kamor si to želijo naši občani, ne pa zgolj v urejanje trških jeder na Muti, kar je bilo in občinske stavbe, kar je bilo praksa zadnja leta. Predvsem bi apelirali, da v prihodnje take razgovore opravimo prej, zato da bo sama procedura sprejemanja proračuna bistveno lažja in hitrejša. Še enkrat bi pa v imenu naših svetnikov povedal, da je treba vedeti, da proračun pripravlja župan, potrjujejo in od njem odločajo pa svetniki. In naše mnenje, naš sedmih svetnikov je, da lahko gremo k glasovanju. Hvala. Hvala lepa. Pridemo k glasovanju. Samo še to, ja. Umikamo svoje amandmaje in glasujemo o, kako se reče, prirejenih amandmajih, usklajenih amandmajih, uskladitvenih amandmajih, ki jih je pripravila občinska uprava. Hvala lepa. Gospod Franc Hamler, ja. Bisto je Sandi bisto povedal, jaz bi samo do naslednjega leta, da se to pripravi, ker smo letos bili v takem čudni situaciji spet, da bi statutarno pravno komisija na svoji seji obravnavala ta postopek sprejemanja proračuna in bi razmislila o tej varianti tako, kot se je letos dogajalo. Ne? Da smo pač zdaj na koncu na tej zadnji seji vsi skup prišli, da bi morali to prej. Če mi smatramo, naj statutarna komisija odloči, ali je prav, da smo dobili te amandmaje pripravljene strani župana in občinske uprave danes na mizo pred sejo. Ali bi to dobili že 3 dni prej, tako kot smo mi dali 3 dni prej. Ne vem, zato pravim, naj se s tem pozabava statutarna upravna komisija na svoji prvi seji, ko bo, in da bi za naslednjo leto laže to speljali. A ne? Zdaj pa, ko sem ravno pri besedi sem še tukaj, no, bi sem to povedal, da tudi na tak način župan, ko si letos naredil, da si povabil vse svetnike iz naše skupine, si samo 2 svetnika povabil, pa nas je bilo 7, ni fair, a ne? Ni fair, lahko bi nas povabil, se pravi, včeraj ste imeli, bi še včeraj to rešili, mi danes šlo mogoče, ne mogoče, sigurno, bistveno, hitreje, tako kot je zdaj po tej naši pauzi, ko smo zadevo rešili. Tako da, prosim, poskušaj biti bolj ljudski, oziroma od nas vseh, ne samo od tistih, kateri mislim,
mogoče tebi so bolj pri srcu ali pa jih imaš rajši, ali pa tiste, ki ne vedno pokimamo na prvi žogice ali na prvo potezo, nas pa mogoče zapostavljaš, tako imamo občutek. Ne? Teda, ne zdaj zameriti, če je to bilo na koncu pač nekaj povedano, prav je za tebe in za nas, da bomo vsi laže v dobro občine. Mi nismo tukaj, kaj smo mi predlagali 12 amandmajev, nismo nič za sebe noben. Za vse, za občane, ali na Gortini, ali na Spodnji Muti, ali na Zgornji Muti, vse smo za občane, tudi za gasilce. Vse pa nismo rekli, da koga izločujemo. Teda sem to je še moj apel, no, če sem se zdaj dovolil v tem proceduralnem še to povedati. Hvala lepa. Bomo pa podprli, tako kot je Sandi povedal, vsi to ono pa omikamo, okay. Da ne bo gremo. Pospešimo malo, ker imamo pa še tri točke, še imamo. Predlog je bil zelo v redu. Lep pozdrav, tudi jaz bi rad razložil svoj glas, a ne? Na te amandmaje, ki jih je vložila skupina sedmih svetnikov, se nisem strinil vsemi. Povedal bom pa, ker s katera dva sta mi najbolj stopla, nekako. Proračunska postavka družbeni dom, ker ste sedem svetnikov zahtevali tak, v enem letu komplet izgradnjo z celega, a ne? Obrazložitev glasa imam pravico. Soma, vse, počakaj, hitro povej pa, ja, zaključimo tole. A ne? To, družbeni dom, Gortina, v enem letu komplet se, nimamo pa nič načrta razen zemljišča. Ko drugo pa me je zmotila proračunska postavka 7, ker ste izzeli iz sanacije za gasilski muzej 20.000. Ta sklep oziroma ta amandma pa je podprl tudi naš član. Kljub temu, da imamo z občino sklenjeno pogodbo za muzej. Hvala lepa. Jaz malo dajmo umiriti. Ja, še, sej boš. Nisem rekel, da ne. Samo bodimo konstruktivni zdaj, ker jaz mislim, da je prvo podpisan povedal vse najbolj pomembno in mislim, da bi mogla ena in druga stran, jaz sem vedno rekel, da jih ne bi smeli se nas deliti na leve in desne in na za in proti, včasih tudi mogoče sam ne naredim najboljše poteze, to se strinjam, učimo se vso življenje, pa te prosim Bojan, da... Ne, to mora povedati. Ja, vse sem ti rekel, da imaš besedo. Samo malo, gospod. Hvala za besedo, pa če še mogoče gledalci niso videli ali občutili, koga je gospod podžupan mislil, to je mislil mene, ker sem bil v tej skupini svetnikov, sem tudi gasil že čez 40 let in me je zelo razžalostilo, da je blagajnik, da društva pa da govorijo o takih zadevah. Jaz, ko sem to zvedel, da so na občinski upravi pridobili te informacije, o čem smo mi dali amandmaje, sem takoj predsednika poklical, pa sem obrazložil, da to, kar si ti govoril, ni resnica. Lahko pa ostali šest svetnikov, ki smo se dobili, ki smo pisali amandmaje, povedal, na kak način in zakaj bi vzeli tukaj 20 tisoč, ker smo ocenili, da lahko z 30 tisoči naredimo te tri zidove in to ploščo in lahko naredimo ta muzej. Doben mu kaj bi kjemo. Smo rekli, če pa slučajno bi bilo premalo, je pa obstoja rebalans, ki ga lahko tako zrebalansiramo, če bi bilo. Teda prosim, da ne govori takšne žaljive obtožbe, ker niso na mesto. Hvala. Naredimo. Hvala. Hvala. Daj hitro povej, potem pa doktor Dobre. Samo malo. Če sem jaz na seji upravnega odbora iznesel ta amandma, ki si ga tudi ti podprl, a ga preberem, kako se zglasi, da se sredstva zmanjšajo za 20 tisoč, kaj sem se jaz zlagal? Samo to mi poje, kaj sem si si, kaj tule noci vložil amandma, to sem povedal. In kaj sem se zlagal kot blagajnik PGD Muta? Da si bil sovlagatelj amandmaja, na podlagi katerega se sredstva za sanacijo... Da si se obrazložil za delo. Ja, samo pravim, zakaj ti si rekel, da sem lagal. Dobro. Kaj sem lagal? Tu je amandma, ki se ga dal... V redu, gospod Stramec, v redu, gospod Stramec. Gospod Topler se še javi besedi, pa dejmo, ker jaz mislim, da smo...
zreli neke ene, bolj odgovorne. Bom zelo hiter. Meni se zdi zelo pozitivno, da smo ta proračun vzeli za res, da smo o njem razpravljali, da vsak lahko ve svoje mnenje. Bile so malo različne smeri z usklajevalnimi telemi amandmaji, pa mislim, da smo dosegli en dober kompromis, da se bo malo bolj drugač razvijalo. Ne vse enem letu, ampak počasi naprej. Zato se mi zdi to dobro. Bom podprl vse usklajevalne amandmaje in tudi proračun. Amandma številka ena. Predlog uskladitvenega amandmaja župana, proračunska postavka P13-0480, Peč pod Zgornja Muta, Tuš, projektna dokumentacija 5000 evrov. Kdo je za? Amandma številka 2 se omakne iz uskladitvenega dela. Kdo je za? Amandma številka 3 se predlaga za komunalno ureditev SE3 14.000 evrov. Kdo je za? Hvala, soglasno sprejeto. Amandma številka 4. Sanacija balnišča Spodnja Muta v višini 5.000 evrov. Hvala. Amandma številka 6. Cesta Rotunda se umakne zaradi zemljiških zadev. Kdo je za? Bom šel nazaj. 6 smo rekli. Glasujemo. Kdo je za? Preskočimo nazaj na amandma Peš pod Spodnja Muta Lipa, kjer predlagamo za projektno dokumentacijo 5000 evrov. Kdo je za? Amandma številka 7. Klanec Zgornja Muta Spodnja Muta povečujemo za 5000 evrov. Kdo je za? Amandma številka 8. Peš pod Kovačija Zadruga 5000 evrov dodatno. Amandma številka 9, izgradnja projekta družbenega doma Gortina, povečujemo 20.000 evrov, s tem, da v proračunskem letu 2021-2022, to moramo glasovati, dajemo sredstva v višini 2x po 40.000 evrov. Soglasno spred, hvala lepa. Amandma številka 10, sanacija cest in cestnih površin, predlog župana, povečujemo sanacijo cest in cestnih površin zaradi plazov v višini 30.000 evrov. Kdo je za? Soglasno sprejeto. Amandma številka 11. Tekoča dela na lokalnih in uličnih cestah v višini dodatnih 25.000 evrov. Kdo je za? In pa zadnji 12. amandma. Ureditev pločnika Gortina do igrišča v višini 5.000 evrov. Kdo je za? Hvala lepa. Sedaj pa dajem celotni predlog proračuna na glasovanje. Kdo je za to, da sprejmemo proračun za leto 2020 v predlaganih dopolnitvah, amandmajih? Hvala lepa, soglasno sprejeto. Mislim, da prvič zgodovini občine Muta. Prejdemo na naslednjo točko in sicer obravnava sprejem odloka o ravnanju s komunalnimi odpadki, druga obravnava, mi smo... Kako? Ja, sej, se takoj bomo v petih minutah. Druga obravnava, prosim, direktorica, razloži to vrstno točko, za kaj gre in da sprejmemo tudi ta del. Občine so ustanovitelice podjetja Kocerod so do meseca septembra 2019 v okviru prve obravnave sprejele osnutek odloka o ravnanju s komunalnimi odpadki v občinah Koroške regije. Imenovana je bila delovna skupina, ki je pregledala vse pripombe, ki so jih občine dale v okviru prve obravnave, jih obravnavala in tudi smiselno vključila v dopolnjen predlog. Gre za 6 vsebinskih pripomb in sicer glede materialne odgovornosti povzročiteljev primerov nepravilnega ravnanja z odpadki, jasnejše opredelitve glede prepuščanja drugih frakcij na ekoloških otokih, izrecna opredelitev okvira stroškov ravnanja z odpadki, določitev namenske rabe pobranih najemnin, določitev višine glob še za fizične osebe in pa podaljšanje prehodnega obdobja za vzpostavitev katastra zbiralnic odjemnih mest in zbirnih prostorov ter divjih odlagališč. Tak dopolnjen predlog gre v drugo obravnavo na vse seje svetov za sam sprejem. Hvala lepa. Je kakšna razprava, ki smo že to sprejemali. Gospod Hamler, prosim. Če je kdo gledal našo prejšnjo sejo ali je bila predprejšnja, ko smo to obravnavali,
smo dva ali tri, je sigurno izpostavili ta 21. člen divja odlagališča. Ugotavljam, da se tukaj nič ni spremenilo in je ostalo isto tako, da obveščam vso javnost in vse, ki bojo pač to se jih bo tikalo oziroma vsakega se verjetno bo nekako, da je kot prezručitelj odgovoren za divja odlagališča vsak lastnik zemljišča. To še vedno ostaja in treba je to pozorno spremljati. Sem tudi rekel, da bi mogoče v tem mučano, pa nisem imel časa, ki ste ga če danes distribuirali, ali ste to zapisali ali niste, bi predlagal pa potem v naslednjem, če ni bilo zdaj, da te bistvene stvari, ki se tičejo tega odloka, napišete, ker da bojo ljudje tudi na ta način mogoče informirani in ne bo prišlo do nepotrebnih hudih krvi in enega in drugega in tretjega, ker mora vsak tak lastnik tega divjega odlagališča odreagirati v treh dneh, ko je zvedel za divje odlagališče. Zdaj, kaj to pomeni v praksi je pa težko razumeti, ampak tako je zapisano in na podlagi tega se bo izvajale tudi sankcije in inšpekcije in na koncu tudi finančne globe. Teda bi predlagal, komu? Če še ni to ključno. Srečnih našega internega glasila. Tako, drugače pa to podpiram, ko sem tu, da bomo glasovali za. Hvala, kdo je za? Oziroma, kdo je še, ima dok še kakšno pobudo, ne? Potem predlagam, da občinski svet spreme dopolnjen predlog odloka o ravnanju s komunalnimi odpadki občina Koroške regije v predloženem besedilu. Kdo je za? Gospod Franc Hamler, soglasno sprejet. Pridemo na 7. točko sprejem predloga letnega programa občine Muta za leto 2020. Športa, ja? Sprejem predloga letnega programa športa v občini Muta za leto 2020, upravičujem, ja. Občina na podlagi sprejetega proračuna sprejme letni program športa za posamezno koledarsko leto, ki je podlaga za razdelitev sredstev za delovanje na področju športa, ki se izvaja v javnem interesu. Na podlagi javnega razpisa se bo tako po sprejetem proračunu razdelilo skupaj 34.560 evrov in sicer za izvajanje športnih programov za razvojne dejavnosti v športu, športne prireditve in organiziranost v športu. K predlogu, ki je v gradivo, je občinska športna zveza podala tudi pozitivno soglasje. Včeraj, če ni pozdravljen za potrditev, občinski svet sprejme letni program športa v občini Muta za leto 2020. Kdo je za? 11 za. Ja, 11 za. Naslednja točka, mnenje k strateškemu načrtu knjižnice Radlje ob Dravi za obdobje 2020-2024. Prosim, Ksenija. Javni zavod knjižnica mora v skladu z zakonom o uresničevanju javnega interesa za kulturo izdelati 5-letni strateški načrt, kateremu daje soglasje svet zavoda in pa ustanovitelji dajo predhodno mnenje. V načrtu, ki ga je pripravil javni zavod za obdobje 2020-2024, je predstavljen strateški program, cilji in pa konkretne aktivnosti za zagotavljanje končnih rezultatov, ki strmijo predvsem k zadovoljnim uporabnikom in članom knjižnice, učinkoviti notranje organiziranosti, strokovni usposobljenosti kadra, pozitivnemu učinku na razvoj kulture, izobraževanja in znanstveno-raziskovalnega dela, pozitivni oceni k delovanju knjižnice in pa prispevku k večji konkurenčnosti posamezne lokalne skupnosti. Odpiram razpravo, gospod Ambrož. Tu se mi zdi pa prav, da nekaj povem. Jaz sem bil v prejšnjem mandatu predstavnik občine v svetu zavoda knjižnice, pa mi je znanih enih par podatkov. Moram povedati, da število izposojenih knjig z leti pada, kar predstavlja zelo veliko težavo pri sestavljanju strategije in plana za delo bodoče knjižnice. Po drugi strani moram pa pohvaliti Mučane, ker smo Mučani tista kategorija, ki izmed vseh procentualno beremo, čitamo največ. Naj tako ostane tudi v bodoče, glede na to, da iz občinskega proračuna namenjamo precej visoka sredstva za knjižnico Radlje.
Kultura, ta družbena nadgradnja je bistveni pokazatelj civilizacije in mislim, da smo tu na dobri poti in prav bi bilo, da se trudimo še naprej. Hvala. Hvala lepa za tole sugestijo in pozitivno mnenje. Prosim, gospod Kvasnik. Hvala za besedo. Predstavnik Svete knjižnice, zdaj se bomo na kratko oglasil tudi na tej točki. Na zadnji seji Svete knjižnice je bil razpredstavljen strateški načrt, ki ga danes imamo pred sabo. Kot vidite, načrt dobro zasnovan in kaže razvojno pot svobodne knjižnične dejavnosti. Če pa hočemo to sodobno knjižnično dejavnost obdržati v dobri kondiciji, pa se moramo osredotočiti na sedanji prilik o sistematizaciji delovnih mest iz leta 2005. Delovna mesta v tem dokumentu ne ustrezajo povsem nalogam sodobne knjižnice. Spremembe so naloge, obseg nalog, odpiralni časi. Naprimer, recimo v 2006 je bilo zaposlenih 4,2 strokovnih sodelavcev, odpiralni čas je bil 23,5 ure na teden, v 2019 je pa zaposlenih 5 strokovnih sodelavcev in odpiralni čas knjižnice je tam 44 ure na teden. Ta odpiralni čas bo veljal do četrtega v 2020, potem pa pride, pa se v čas, dejansko odpiralni čas poveča za cirka 7 ur. Zato se Svet knjižnice strinja in predlaga občinam, ustanoviteljicam, da se v prihodnje poveča zaposlitev v knjižnicah za eno strokovnega sodelavca. Tako bo delo v prihodnje potekalo kvalitetno, še naprej kvalitetno in nemoteno. Hvala. Ja, hvala lepa, gospod Franc Hamler. Jaz se opravičujem, ne vem, pa bom prav vprašal, ampak ali imamo mi kako možnost tudi vplivati na to knjižnico glede investicij in nabav tega njihovega področja, ker vemo, da je predlanja, kdaj se je ta knjižnica, ko se je selila, da smo post festom oziroma naknadno potem nekaj potrjevali, da se to ne bi zgodilo, mogoče predlagam, da se tu nekje kaj zabeleži v tem soglasju, ko damo, da želimo biti na nek način informirani o prihodnih investicijah oziroma vloških, ki bojo se izvajali vsaj v nekih zneskih kaj več kot 10 tisoč, ne vem, da nas na nek način občino kot tako obveščajo in na podlagi našega mnenja potem pač pridobijo soglasje in lahko opravijo tisto, kar so se pač odločili oziroma planirajo. Če je to umestno, no, tukaj. V redu zelo. Največ se je naredil presedan, da se je knjižnica selila iz enega objekta v bivšo Timo in potem so seda prišli naknadno dodatni stroški, dodatne obveznosti, lepa knjižnica, vendar seda standard je višji, to nastane, ne, tudi tukaj. Dobro, če smo izčrpali razpravo k tej točki, predlagam, da občinski svet daje pozitivno mnenje k predlogu strateškega načrta knjižnice Radlje ob Dravi za obdobje 2020-2024. Kdo je za? Soglasno sprejeto, hvala lepa. In prehajamo k zadnji delovni točki, predstavitev revizijskega poročila nadzornega odbora, končno poročilo upravljanja nadzora nad razpolaganjem z občinskim nepremičnim in premičnim premoženjem. Prosil bi predsednika, da predlaga samo ključne sklepe in ugotovitve nadzornega odbora. Ja, hvala za besedo. Poglejte, nadzorni odbor je imel oziroma je sestavil dva poročila in sicer končno poročilo o upravljenem nadzoru polletnega poročila občine Muta za leto 2019. To je bilo 23.10. Pridobili smo si polletno poročilo občine Muta, splošni del in kontne kartice razreda 7. Da vam čisto na kratko bi podal informacijo oziroma informacija je dobro znana, da je bilo planiranih prihodkov zgolj za 27,8%, da se pravi malo več kot četrt, in da so izpadli predvsem transferni prihodki,
saj so dosegli samo 9,4% realizacije. Kako smo čudni, ker vas moramo opozoriti, vi predstavljate ono polletno poročilo, tukaj imate pa končno poročilo. Poročilo? To predstavite, to predstavite, kaj imamo gradivo za nepremično in premično pomeneženje za leto 2018. Tisto smo že obravljavali. Ok, ni problema. Na prejšnji seji smo to imeli. Tako, dobro, to je bilo pa konc novembra, 27. novembra. Ja, nadzorni odbor ni ugotovil kakšnih rešitev poslovanja v premičnem in nepremičnem premoženju. Pregledal je prihodke od prodaje občinskih stanovanj in prihodke od prodaje stavbnih zemljišč. Prihodke od prodaje, to se pravi občinskih stanovanj in kako tudi prihodke od prodaje stavbnih zemljišč so, kaj bi rekel, opremljeni z računom, z zakupo prodajno pogodbo podpisano iz obeh strani, kako tudi z vsemi nakazili, tako da to ni bilo, mislim, kaj spornega. Prav tako je bilo tudi pri odhodkih, ki smo pregledali predvsem aktiviranje osnovnih sredstev, to smo pregledali aktiviziranje v aktivizacijo v Bistriški jarek, osnovna šola in vodovod veterinarska klinika. Pregledali smo račune in tudi nismo ugotovili nepravilnosti. Prej smo pa že pregledali to investicijo Klanc, Zgornja Muta, Spodnja Muta, kako tudi športni center Spodnja Muta. Tako da nadzorni odbor nima pripomb in ni bilo nepravilnosti. Mogoče še to, da smo tudi poskladovali plan dela za leto 2020. Hvala. Hvala lepa. Je kakšno vprašanje, kakšna pobuda? Gospod Franc Hamler. Spoštovani predsednik nadzornega odbora, jaz sem že prejšnjo leto ti povedal, da ste v redu, dobro delate, ampak to, kar nam napišete, vsebine mi ne poznamo. Vsebine. Tukaj je napisano recimo pri eni postavki, k računu je priložen predračun, specifikacijo vseh del, ki so jih opravili. Na koncu rečete, da ni bilo nobenih nepravilnosti. Prav, vi ste videli dokumentacijo, ampak mene vsebina zanima tega računa. Ste vi pogledali na tem računu vse takšne postavke, ki sodijo v to delo? Da ni mogoče kakšna druga postavka, da se je pomotoma nekdo pač neki zabeležil. Predlagam sam, da več o vsebini tudi drugič napišete in tudi to, ko sem povedal, napišete. To je pač moja pripomba, ker vi vedno potem napišete, nismo ugotovili nepravilnosti. Katere nepravilnosti ste pa, bi pa mogoče lahko ugotovili, ampak jih ni. Ok, prav, vse to je spodbudno, da jih ni, ampak vi kot nadzorni odbor se lahko, oziroma je vaša naloga, da se ukvarja tudi z vsebino teh računov. Z vsebino, kaj je na teh računih napisano in zato te sprašujem, če ste vse račune, ko jih pogledate, pogledali tudi vsebino, kaj piše, besedila, ali je to pesek, ali je to beton, ali je to les, ali je to, ne vem, železo in tak naprej. Vi ste samo rekli, da se računi ujemajo. Številke računske se ujemajo, ker drugače računovodkni ne bi to šlo skupaj, bi že nje rdeča luč zagorela, da je tu razlika, na pamet govorim 10 evrov, 1 evro, 1 cent je lahko že razlika. Ne? Teda, sem to predlagam, pa vas podpiram, pa nagrajujem, pa sem zadovoljen z vaše delo, samo če mogoče, ko boste to delali, še to dodatno pogledati in nam potem to informirate in napišete, da bomo še bolj mirno spali, da je vse v redu. Hvala lepa, takole. Predsednik, hvala ti za to delo v nadzornem odboru, zdaj tudi s tem poročilom. V letu 2020 bomo pa vse ta poročila nekako združili vajna, da ne bomo imeli vsake drugo, tretjo sejo. Takole, zaključili smo dnevni red, prehajamo na točko vprašanja in pobude članov. Dovolite mi, da uvodoma spregovorim stavek ali dva. Vi veste, da je tukaj potekala ena tri dvoletna zadeva na sodišču med gospodom Sahornik Darkom in pa mano kot županom občine Muta in zadnja
Zadnji sklep sodišča, višjega sodišča v Mariboru je zadevo v zvezi z kaznivim dejanjem dajanja po prvem in drugem odstavku 160. člena kazenskega zakonika žaljive obdolžitve o pritožbi obdolžene zagovornice Irme Pavlinič Krebs sklenilo, da se reševanje pritožbe zagovornika obdolženega Miroslava Vošnerja vrne na prvo stopnjo in se razveljavi ter prične z novim sojenjem. Z odvetniki ene in druge strani in z gospodom Darkom Sahornikom sva sklenila dogovor izven sodno poravnavo, ki pa zahteva seveda eno mojo pojasnilo v javnosti in to je tudi so sredstva obešena, kjer je bilo seveda tudi korektno, da to zadevo tudi pojasnem. In sicer upravičilo Mirka Vošnerja, ki ga bo izrekel na javni seji občinskega sveta dne 19.12.2019 ob prisotnosti gospoda Darka Sahornika, ki ga tudi tukaj pozdravljam. Darko Sahorniku izrekamo upravičilo za besede, ki sem jih izrekel o njem dne 20.4.2017 na 18. redni seji občinskega sveta občine Muta, ki so bile predmet sodnega postopka pred okrožnim sodiščem v Slovenj Gradcu, upravilna številka IK 24089/2017. Darko Sahornik ni imel, poudarjam, fiktivnega skladišča materijala in je najemnino prejemal zakonito. Če je kdo razumel, da je Darko Sahornik nezakonito prejemal najemnino, ker je imel fiktivno skladišče, pojasnjujem, da sem bil napačno razumljen in za primer takšnega razumevanja se Darku Sahorniku opravičujem in mu izrekam tudi danes javno opravičilo. Zadovoljen sem, da smo se z Darkom Sahornikom lahko pogodila, poravnala in se ne rabimo več zgubljati dragocen čas, ki ga ima eden in drugi na sodišču in stvari upam, da tečejo še bolj korektno, ko so tekle tudi na ostalih projektih. Odpiram vprašanja in pobude članov, če so kakšna. Prosim, gospod Topler. Jaz bi gospod župan prosil občinsko upravo, da bi dobili zbir vseh računov za vsa dela, od projektiranja pa vse za to našo občinsko stavbo do naslednje seje, da bomo videli, ker dobivamo takšne druge informacije in je prav, da dobimo eno celoto vse skupaj. Po vrstah stroškov. Po vrstah stroškov, koliko je bil ta projektant, ta izvajalec zdaj toliko, koliko smo dobili donacije, koliko smo se prijavili pa vse, da bomo imeli neki skup zbrano, sama velika številka nič ne pomeni. Jaz sem že parkrat rekel, da izrekam tudi pohvalo, da smo bili uspešni pri teh določenih aktivnosti glede tega, pa še in to prosim do naslednje seje za vse naše poslance. Druga stvar pa je, ko smo delali to kanalizacijo še vedno iz določenih kanalov, kjer so meteorne pa one vode smrdi, jaz ne vem, je to problem tisti sifoni na vrhu, ko jih včasih ven dajo, ko se zamaši, ali kaj, prej nismo delo, pa da se tudi ustrezno uredi, prosim. Hvala. Naprej še kakšno vprašanje, pobuda, gospod Franc Hamler. Me zanima, če bi lahko povedal župan ali kdo pač, ko je zdaj ta škoda bila 24.8. letos, ne, koliko je zdaj občina v tem času vložila v to odpravo, v ceno? Ne, zdaj točne zneske, ampak če je kaj vložila in koliko je vložila v to sanacijo? Tudi bi želel in predlagam, da dobimo pogodbo za to vodo iz Avstrije, se jaz je nimam, če je kdo drug svetnik ima, naj mi pošle, da bomo videli, kaj se tu tam, kaj je tam zabeleženo, na kak način. Predlagam tudi tu, da se na cesti, ki gremo na Gortino od Bistriškega Jarka, naprej namesti občina, ker je to občinska cesta, tudi te modre odsevnike, ker je tam zelo področje divjadi, pa bi bilo zelo primerno, ker koliko sem se pogovarjal, pa ugotavlja se, da je ta barva zelo dobra in je zelo manj zdaj teh škod, pa tudi na letu z divjadjo. Predlagam še, da se nekdo pač na občini, ki je mu to področje zdaj,
pa povežemo z vozenico, da se namesti na nek način ta zvočna izolacija na magistralko nad pokopališčem. Tam, ko se te obredi upravljajo, je navadno vedno sogovori in tišine in tak naprej, pa tovornjaki, pa avti. Če je to možno na nek način uspeti za državo, za Darsom ali s kom je to, da se bi ta zvočna izolacija namontirala nad pokopališčem. Koliko pa kaj bojo pa že strokovnjaki zračunali pa povedali. Tudi bi predlagal, da ta izvajalec, ko zdržuje ceste, te kole, ko jih je ne bil proti snegu, a ne, gre še enkrat, ker so jih neki polomili, neki so jih zmetali, ampak koliko sem jaz tudi določene poskusov, so bili skoraj nepretrjeni. Je bila lukna narejena, ampak kol pa samo nastavljen, a so jih pozabljali, so, ne vem, ker je to potrebno, je prav, da se je, ampak naj jih naredijo. Zdaj pa, ko je bila ravno danes ta tema sodišče Sahornik Vošner, me tudi zanima, tukaj so vredno v teh letih nastali neki stroški. Kdo bo te stroške pokril? Občina? Vi dva? Oziroma, kdo, če je to še možno povedati, koliko je bilo kakih stroškov, če je kdo že kaj moral poravnati. Pa, ker smo danes pred Božičem vsem nam tu in ostalim, ki bojo pač gledali, želim vesele praznike, srečo novo leto in vse dobro v letu 2020. Hvala lepa. Še kaj, če ne smo gospod Salni? Na prejšnji seji smo govorili, da je potrebno nemudoma začeti za izgradnjo tistega voda, enega dela našega vodovoda na Pernicah. Pa me zanima, ja, Mlake, na onem drugem delu tujem. Pa me zanima, kako tam stvari potekajo. Pa še me zanima, nekot dobivam informacije, da obstaja možnost, da nesistemskih vodnih virov ni možno vključiti v projekt vodooskrbe. Pa bi predlagal, pa verjetno, što še kjeri drugi skeptični, okoli kake druge, kake stvari v zvezi s to vodo, pa bi predlagal, da bi enkrat, da se bi enkrat dobili, zdaj bo to formalno ali neformalno, pa da bi te stvari predebatirali, pa kake papirje videli, kje zdaj smo od tiste pogodbe dalje, o kateri je prej Franci govoril, da ne bomo v nevednosti, ker nas tudi ljudje sprašujejo, pa prav kaj veliko povedati ne smemo ali pa ne moremo. Zdaj pa se pa vsi veselimo tiste vode, seveda. A ja, obvezno. Čestitke ob izgradnji podvoza za pešce in kolesarje na spodnji Muti. To pa res dobro zgleda. Držali. Še naprej. Če ni, potem sem dolžen nekaj tudi enih pojasnil. Tehle vrsta stroškov Kinhofna imamo pripravljene in jih imamo izdelane, tako da boste to dobili ne na sej, ampak vam lahko zdaj prej posredujemo. Sanacija jaškov, vprašati je treba, kak je pravzaprav projekt teko in kako je bilo nareto. Mi sproti tudi popravljamo te breko dušnike, ampak vrsta je tudi tehničnih, tehnoloških problemov. Zdaj, kar se tiče sanacije škode z 24. avgusta, smo mi porabili vsa proračunska sredstva 30.000 evrov, pol iz rezerve, tako je, in še dodatnih 40.000 evrov iz proračuna, tako da smo preko 70.000 evrov namenili direktno v sanacijo in vložili tudi na Ministrstvo za okolje in prostor prve dokumente za povračilo teh proračunske rezerve, upam, da bomo dobili tudi nazaj, upravičeni smo jo. Poleg tega pa smo v končni fazi tudi izdelave projektne dokumentacije, za 2-3 dela smo tudi dobili projektno dokumentacijo strani projektantov, geologov, gradbincev za to sanacijo in tudi vlagamo na Ministrstvo za okolje in prostor, tako da te aktivnosti intenzivno tečejo. Kar se tiče okrog pogodbe in vode v Avstriji, ni to nobena poslovna skrivnost, ne vem, kateri osebni podatki so zagotovo strani lastnika. Druge stvari smo vam pa že veliko krat pojasnili in tudi povedali, pa bomo vam pripravili tudi to
poročilo, tako da boste dobili tudi to pogled. Drugače pa v pogled lahko pride vsakdo na Muto in jo lahko to zadevo tudi pogleda. Govorim v pogledu, zato ker je tudi pogodba napisana s takšno klauzulo. Pogodba ni dokument, ki se bo po celi Sloveniji in pa po Avstriji nosil. To gre za poslovni dogodek med lastnikom fizične osebe v Republiki Avstriji, ki je pripravljala notarska zbornica. Mi tudi na lokalni skupnosti z odvetniško pisarno, tako da lahko pridete in vedno je vam dostopna. Kar se tiče odstevniki, cesta Bistriški Jarek je zelo na mesto pobuda, bomo posredovali vodstvo kot pooblašene inštitucije za cesta. Ja. Aha, to se pravi tule, samo ta popolje. To je pa naša občinska. To je pa naša občinska. No, to se pravi med Kržišem, Bistriški Jare, Gortina. To bo koncesionar uredil in bomo dali to dodatno zraven. Zvočna izolacija bomo posredovali na Direkcijo Republike Slovenije za investicije. Tudi sam sem večkrat opazil zelo velik hrup, zlasti kamionov o pogrebnih slovesnosti. Tehnične rešitve so odlične, znajo jih narediti, seveda je pa, ali bojo finančno strani ministrstva nas tudi podprli. To bomo vsekakor dali na direkcijo. Kar se tiče za zdrževanje kolov in ustrezno namestitev, bomo upozorili koncesionarja. Kar se tiče stroškov, smo jih pokrivala, tako da to je stvar enega in drugega, med Darkom Sahornikom in mano. Vodovod Mlake, kako poteka v Avstriji. Mi smo podpisali pogodbo, imamo gor izbranega izvajalca, je slovenski izvajalec. Slovenski izvajalec je bil že upeljan v posel. Pred približno 10 dnevi smo dobili še zadnjo okoljevarstveno soglasje s tako imenovanimi mikroorganizmi in polži in ne vem kaj še vse, tako da je tudi ta laboratorij pooblašen v Gracu oziroma tule blizu Lipnice, tudi to oceno upravo. Zdaj gre za pripravljena dela sečnje trase, približno 6 metrov široke strani lastnika, gospoda Štavdakarja in pa naših služb. Tako da, če bo vreme tašno, kot je zdaj, se začnejo lahko fizična gradbena dela že v naslednjih tednih, računamo pa po 3 kraljih. Kar se tiče vprašanje vključitve nesistemskih vodnih virov, nimamo nobenih ovir, to niso nesistemski, vsi vodni viri morajo imeti okoljevarstveno dovoljenje, vodno dovoljenje in seveda mi imamo na Mlakah že 5-6 vodnih zajetij, ki jih vključujemo in bomo vključili, tega 6. bomo pa seveda vključevali samo po potrebi, zato ker ta vodni vir stane 2000 evrov, bom že 20-krat povedal, litrov na sekundo za celo leto. 2000 evrov in imamo pravico do 5 litrov na sekundo, to se pravi, to je ingerenca deželne štajerske vlade in imamo vse to dovoljenje. Cela Muta pa potrebuje približno 4,5 litra vode na sekundo, tako da imamo mi na Pernicah še 3 vodne vire s približno 1,5 litra do 2 litra vodnatosti in pa tudi gravitacijske vode, Peržil, Gnamuš in pa Verber, tudi približno 1,5 litra, 2 litra, tako da se lahko zgodi, da bomo mi samo male količine vode potrebovali za Avstrijo in bomo s tem polnali celotni bazen nad Gortino, to se pravi Perniški, 400 kubični vodohran in na ta način zagotavljali vodo tako nam, kot pa po potrebi tudi ostalim, če bojo seveda potrebovali in zato bomo tudi definirali pogoje, cene in vode in izmenjave. Mi nismo za to, da bomo zdaj ventile zapirali, mi smo za to, da bomo ventile zapirali, da kolikor imamo dovolj gravitacijske vode, da jo prvo to koristimo. Prvo to koristimo, ko brezplačno praktično priteče nam. Takole, zaključujem 9. sejo, tudi sam se pridružujem lepim željam in čestitkam prvič našim občanom, občankam, ljudem, ki živijo tudi izven občine Muta, pa so naši, bi rekel, ljudje, ki so tukaj že pustili, morajo biti svoj del življenja, treba se spomniti ljudi, ki so v domih starostnikov, tudi v tem letu jih bomo posebej obiskali, pa v začetku leta 2020, Vsem želim res doživeti božične praznike, vse dobro v letu 2020, v res konstruktivnem duhu tudi delo vam, svetnikom, ki ste tu prisotni, ki zastopate našo volilno telo. Zahvaljujem se seveda tudi
naši občinski upravi za, bi rekel, delo v zadnjih 360 dneh. Drugo leto je en dan več, to veste, bomo še mogli malo biti bolj pridni, kot je, in seveda vse dobro in veliko zdravja ter sreče vsem po vrsti in vsakemu posebej. Hvala lepa.